Prvi osrednji gost letošnjih društvenih dnevov je dr. Miklavž Komel. Jaz ga ne morem predstaviti tradicionalno, kot bi mogoče pričakovali. Prvič že zaradi tega, ker se sam upira identitarni logiki. Bom ga pa predstavila mogoče z besedami, ki ga zelo, mogoče prav v bistvu označujejo, tako njega kot njegovo poezijo. In sicer, če uporabim Detelove besede, da nima ničesar skupnega s človeško površnostjo v uporabi besed. Kako bi imenoval ta subtilna bitja in zapisal Detela, še ne vem. No, zagotovo pa vemo nekaj, zakaj je Miklavž Komel danes tukaj z nami. Miklavž Komel je zelo tesno povezan z Juretom Detelom. In sicer prvič, ko če beremo njegovo poezijo, prvič opazimo korespondenco z Detelovo poezijo v njegovi poeziji in dojemanje poezije kot transformativne prakse, kar je značilno tudi za Detelo. Drugič pa zaradi zelo pomembnega dela, ki ga je naredil v slovenskem in tudi v mednarodnem, tako literarnem kot političnem prostoru, in sicer je Miklavž Komel resnično politično umestil Jureta Detelo v ta prostor. Čisto praktično je Miklavž Komel tudi uredil, in kar je zelo pomembno, za vse, ki nas Detela zanima in imamo tudi željo razčlenjevati, analizirati njegove zapise v prihodnosti, da je uredil tudi njegovo rokopisno zapuščino. Leta 2009 je namreč brat Jureta Detela, Martin Detela, prinesel v Narodno univerzitetno knjižnico v Ljubljani rokopisno zapuščino Jureta Detele. In Miklavž Komel jo je potem začel urejati, skoraj eno leto je urejal to rokopisno zapuščino, no nekaj pa še potem eno leto kasneje Marko Uršič dodal. In Miklavž Komel je v posebne mape, kolikor se je dalo vsebinsko, ampak vendar tako kot je tudi zapisal, se vendar ne da prvič se sploh ne da kategorizirati njegovih zapisov, drugič pa tudi tematsko jih ni mogoče enoznačno uvrstiti v posebne mape, ker so ti zapisi na posameznih listih, recimo ne, v posameznih beležnicah, so zapisi, različni tematski zapisi, od recimo razmišljanj o umetnosti, o literaturi, o poeziji, o živalih, njegova politična izhodišča, filozofska miselna izhodišča njegove poezije, tako da je nemogoče tematsko enoznačno uvrstiti oziroma razdelati te zapise. Je pa, ne vem za koliko, skoraj da 20 je teh map, mislim, da ne. 26. Nekatere se dajo, seveda, ampak precejšen del zapisati je tak, da je na istem listu več teksta ali pa več delov teksta in to je pač tist problem, tako da nikoli ne more biti, tako kot pri nekaterih drugih avtorjih, taka čist dokončna ureditev, je vedno treba v bistvu iti na nek način čez vse. Ja, tako. In je pa seveda študijsko dostopno to gradivo. In Miklavž Komel pa en izbor že napravo, en izbor besedil in fragmentov Detelove zapuščine in jih je zbral v dveh delih z naslovom Orfični dokumenti. V pripravi sta pa še dve knjigi. Ena je že skoraj da dokončana. Miklavž Komel jo je naslovil Zapisi o nenasilju. Ta je posebej pomembna tudi za naš in za nas je naše gibanje, kajti vsebuje, kot Miklavž Komel imenuje, aktivistične intervencije. In sicer so to objavljeni zapisi o pravicah živali, njegova filozofska izhodišča o pravicah živali, o čemer bomo še v najnem pogovoru tudi nekaj rekla. In drugo delo, ki ga Miklavž Komel načrtuje, je pa objava še neobjavljene Detelove poezije. Kot pa sva midva, ko sva bila zadnjič v rokopisnem oddelku NUKA in sva samo na hitro šla skozi to zapuščino, sva ugotovila, koliko veličastnih del bi se pravzaprav že te iste zapuščine dalo narediti, oziroma koliko je pravzaprav že nujnost, da se naredi zlasti v današnji politični situaciji. Glede na radikalnost Detelovih političnih izhodišč. Jure Detela je bil prvi, poleg Jaše Zlobca, ki je v Sloveniji govoril o pravicah živali in pisal o pravicah živali in je si glede te problematike oziroma glede problematike človekovega odnosa do živali zavzel revolucionarno
revolucionarno, radikalno držo, za katero lahko z vso gotovostjo rečem, da še danes presega usmeritve večine živalovarstvenih gibanj tako v Sloveniji, kot tudi v mednarodnem prostoru. Je naše društvo, tudi društvo za živali, izhaja iz pozicije oziroma zahteve po radikalni spremembi človekovega odnosa do živali in zavzema brezkompromisno držo, torej držo brez umestnih pozicij in zahteva sistemsko spremembo, ga seveda upravičeno štejemo za svojega predhodnika. Tako, zdaj bi pa začela pogovor. In sicer na tale filozofske izhodišča Detelove zastavitve bova prišla v teku tega pogovora. Mogoče pa bi začela vendar le s tem, kar smo pred nekaj minutami zunaj videli. Mogoče bi začela z interpretacijo tega performansa oziroma Jure Detelove imenoval vizualni projekt. In sicer gre za projekt, o katerem je, to moram tudi povedati, Detela zelo dolgo in premišljeno razmišljal, preden ga je izvedel. Izvedel ga je pa 1. avgusta leta 1977 na Cankarjevi cesti v Ljubljani. Izvedel ga je na tak način, napolnoma na tak način, ne da tega napisa, to ni imeni natisno, ne, ampak ga je zapisal za... Mislim, da ga je nekak... neko s črnilom, ampak da je nekako neko majco pomoč v rokavu črnilo in s tem napisal nek tak, še tak, mislim, pri tem še. In potem, ko je delal, bo je tudi prvi, ne vem, en krog, najprej bo ni uspel cel krog in je potem ponovil, je ponavlja in je potem, da sta bila dva kroga. Ne? To je tako pač v bistvu tako neznana stvar, ki sem jo pač našel tam v zapuščini, potem sem, ne vem, vse Ekafus, ki se z njim družil, rekel, da nekako se spominja, da je to bilo izvedeno. Drugač ni recimo neka taka zanimiva akcija, ki ni bila nikjer v bistvu dokumentirana. No, se zato, ne? Ma pa, sve, ne? Ja, ima pa veliko to politično pomembnost, ne? Zato smo se mi odločili tudi danes jo rekonstruirati. Je pa si prvotno zamislil, seveda z dvema gorečima krogoma, ampak kjer bi bil pa drugi s praznim središčem. Kar pa jaz mislim, da je še veliko bolj revolucionarno, ne, da je pa potem postalo v drugi krog tali napisni ni ime. Prav nekaj, kako pa pravzaprav prikazuje tam, koliko res razumem, kako se vzpostavljajo hierarhije, torej kako se konstruira na eni strani centrizem in na drugi strani drugi, oziroma kolektiv drugih. Mogoče bi še kar tem rekla, torej, kako se torej, kaj mogoče tem Detela je zelo veliko razmišljal, tudi pisal, tudi v lastnih pesmih in v svojih zapisih izražal tole pozicijo drugega in tudi razmišljal o tem konstruktu drugega. Ja, zdaj... Oziroma določenih skupin kot drugih, ne? Tako, ja, ja. Zdaj, glede, če samega tega performansa je, bi seveda, mislim, da vsekakor je to en bistven moment, možnost branja, recimo tega, ta prvič konstrukcija drugega, drugič tudi samega, problem samega poimenovanja, ne, ki je Detela ves čas obsedel ravno v odnosu do drugega, do radikalno drugega, do nekoga, ki ni vključen v govorico, ki jo kot našo imamo. In je ves čas njegova tudi poezija izhaja iz te zavesti, in po drugi strani v samem postopku potem zelo radikalne kritike ideoloških mehanizmov, ki so na delu, tudi seveda v poeziji Detela piše nekaj, kako v tisočih pesmih najde svetovno retrospektivo zločinov smrti in tako naprej. Kritiziral je samo konstrukcijo metaforičnega odnosa do sveta in tako naprej, ampak poudaril bi pa pri tem performansu hkrati tudi ta drugi moment, ki je zanesljivo, zanj to ni bila, čeprav je to imenoval kot
konceptualno akcijo, v nekem autobiografsko zapišu piše o tem, kdo se ukvarja z konceptualno umetnostjo, verjetno je štel to tudi v to polje. Pri tem je pa nedvomno zelo bistven tudi ta čist čutni nivo, percepcijski nivo tega okna. Skratka, ni, ne nastopa zdaj tudi ta ognjeni krog samo kot neka, ne vem, ponazoritev neke teze ali pa neke kako bi rekel, že nekega grafa, ki se zariše za okno, ampak to se vidi tudi iz zapiskov o tem performansu. Moj bil zelo bistven moment pri tem to, da ljudje bi videli ogen, recimo. Prav ta nivo soočenja z ognem. To je spet zelo bistveno vse čas pri detelovem odnosu do umetnosti. On zelo spet kritizira vedno neko recimo, čuti nekaj, celo piše o gnusu, abstrakciji, nekaj piše, ne? Skratka, vedno je v umetnosti tudi ta čutni nivo, oziroma čutni nivo, ki ga je pa sve na poseben način pogovor, on govori o transcendentalni čutnosti, celo v nekem zapisu, skratka, imel je neko koncepcijo stalnega človeka, bitja, ki v končni fazi problematizira ravno te kategorizacije, tudi človek, ne? On je tisto, da nima nič skupnega človeško, površno se pravi besed je Empedokles, recimo misl pa nov video v tistem tekstu, tudi on je k temu težil, ne bi si ukoreč, da zame to lahko drži, čeprav to težno mi je seveda blizu, ta težna mi je seveda blizu, no, ampak Detela je ves čas pisal o bitjih, ki kako bitja vedno izgrajujejo svoje telo, imajo koncepcijo nestončnega nekih širjenja perceptivnih možnosti odpiranja v neznane svetove tudi na tej ravni. To je bilo zanj zelo bistveno, ker je ravno v tej širjenju te perceptivnosti videl možnost do prepoznavanja tega drugega. Ne? Skratka, te, kako bi rekel, koordinate, neke blokirane koordinate percepcije je videl že kot nekaj, kar seveda blokira sploh prepoznavanje nekih radikalno drugih biti. Zato je recimo zelo zanimiv zapis, ki sem gledala ravno skupaj zadnjič v zapuščini, ne objavljen, je samo nekje odlomček, tam citira nedokončana, vsaj ne bi balca ohranjen, recimo bitja z roba percepcije, kjer govori o teh drobnih žuželjkah, o teh bitjih, ki dejansko so na robu percepcije in kako zdaj do njih nek odnos vzpostavlja, ki se mu seveda v njegovi skrajno zastrejeni percepciji potem včasih prav do ene kafkovske razsežnosti povečajo. On piše o tem, kako on sam raste v ogromno žuželjko, ki ga je preživela, prehitela in ga čakal zasedi in tako naprej. Še sem poudarim naredila na tem, kar si rekel, da problematizira meje. In to je zelo pomembno in en tega si tudi objavil, da zapis v orbičnih dokumentih. Drugi ni tisti, ki je zunaj na mesto znotraj, temveč tisti, ki problematizira meje. In to je zelo pomembno, ne, da kaže na to, kako je dejansko ta kolektiv drugih oziroma ta meja med središčno postavljeno skupino in supartno skupino umetno in arbitrarno sestavljena. Genialna. In da mogoče zdaj, kot smo oba že rekla, to izraža tudi v svoji poeziji. Recimo tole pomaknjo s pozicijo drugega, recimo meni fantastično izražajo verzi Zmeraj hujša je samota v letu živih ptic. Torej, ta konstelacija samota in žive ptice da mi guje na kaj? Na tak način je zastavljeno vprašanje, da
pričakujem zanimeno branje tvoje vašega najprej. Na tak način je bilo zastavljeno. No? Ja, torej, po eni strani ne, gre tukaj ne, za žive ptice, ne, za let, in potem ne, to konstelacijo postavi samoto. Ne, torej, kako so, če je jata ptic, če so žive, če so v letu, kako so lahko osamljene. Ne? Se pravi, zakaj so osamljene? Ne? Ker opozarjajo, ne, bi jaz rekla, na svobodo, ki bi jo morale, imeti, ampak je dejansko ne, v tem svojem habitatu nimajo. Dejansko so dislocirane v lastnem habitatu, ne, dejansko omejene za lastno svobodo, na vide so svobodne, na vide si imajo prostrano širino neba, ampak so hkrati pa so dislocirane, ne, tukaj ne, v tem svojem habitatu, ne. In tukaj zvidim, da so... Ja, to se mi zdi. Se ti zdi? Ja, mislim, ja. Sigurno lahko se... Zdaj tudi, ker je reče vedno hujša, ne, da... Ja, tudi to, ne, hujša, ne, tega, hujša, ne. Tako, ta hujša jo daje v to lahko. Tako, ne, recimo, samota je, pa je ni, ne, kako je lahko zmire hujša, ne. Zdaj zato, ne, ja. Tudi samota, mislim, samota sama ni nujno... Mislim, ni nujno nekaj hudega, ne, ja. Sama samota, ne, zato, mislim, ne, lahko je hkrati vedno, lahko je tudi ravno samota, ne, moment svobode, mislim, oba momenta sta tukaj, ne? Aha. Lahko je tudi ravno, sicer tudi ta let živi ptic, ne, zdaj lahko vidimo kot jato, lahko seveda, lahko vidimo tudi fizične svobode. Ampak se, kaj zdaj, vidiš tukaj svobodo ali klic po svobodi? Vsekako klic po, mislim, ja. v samih pticah ja. Ga nekam se sluti ta klic, ne? Po... Ja, ker tu vidim, se... On, ja. Se pričujem, mislim, ne, ta, ja. Ne, on izrazito tudi detela je zelo kritičen ravno do, on se mi zdi hkrati seveda pušča to tudi dost odprto, mislim, zagotovo ne, če je to recimo klic ptic po svobodi, je to, ne vem, njegov klic po klicu ptic po svobodi, skratka, on je bil zelo kritičen tudi do, recimo, takih tematizacij živali, ki predpostavljajo, recimo, živali kot emblem neke svobode, kot ravno to, da vem, tudi v, kot neko vednost o tem, da je, recimo, vem, svet živali je odprt, recimo, ne, ampak potem iz tega ravno konsekvenca, ne vem, se pravi, tudi če jo ujameš, če jo zelo je še ve, ne, skratka, v tem je videl tudi neko eksploatacijsko logiko, recimo v tem prilaščanju vednosti o tem, kaj pravzaprav žival čuti, ne, zato se vzi ta stavek, seveda, niče ne moreš vziti noben živali, tako počuti ona sebe, to se je zelo bistven za detelov odnos po živali, tako da tudi, ne, ta ko se približuje ravno to, ne, tudi do te samote se nekako zelo občutljiv način, tudi skozi to, kako bi rekel, ne razumem recimo te pesmi, zato je beseda na mik najbolj še res pravilna, ne razumem je v smislu neke izjave, ki bi pač definirala to stanje ptica, ampak bolj kot neko poskus približevanja, recimo, ja, ja, s tem, kaj se ja. Dogaja v njihovem gibanju, ne, tako da sigurno... Ja, s tem takrat, recimo, tukaj lahko, detela je zmeraj težil to besednosti. Recimo, to je res veličastno v njegove poezije, kar razlikuje, počemer se razlikuje od večine pesmi, ki, oziroma pesmi, ko bi pišejo, oziroma ki, ne pišejo živali, pravzaprav ne pišejo živali, ki uporabijo živali v svoji poeziji, vendar jih instrumentalizirajo, ne, jih uporabijo kot sredstvo za nekaj drugega, ne, se pravi kot metafor, ne, če bo se detel v strani kopiral. V tem primeru, ne, pa recimo, ptice niso uporabljene kot metafora za tistega, ki kliče po svobodi, ki opozarja na svobodo, ki bi jo moral imeti, ne, v poročenem kolektivu, ampak so dejansko piše o živalih, o pticah, ki so pomaknjene v pozicijo drugega in s tem opozarjajo na svobodo. Hkrati pa lahko nastopajo kot sinonim za vsako skupino, ki je pomaknjena v pozicijo drugega. Ne? Ne, se povezuje, ker je gre za isto stvar, ne? Tako, v tem smislu, ja. Ne v smislu, da
nadomestijo imenovanje, ampak da se dejansko povezujejo, vse ravno to, tako, je njegova ključna Tako. Ampak, no pa še pa jaz ne tukaj, da je, vidim, ne, v tem klopotanju ptic, ne, da pa je to sporočilo, ki ga imajo, pa namernost pregledano, ne, ki je lahko namernost pregledano in sporočilo vsake, ne, ki, vsakega kolektiva drugih, ne, se pravi, da je politizirano, ne. Ja, in sledi bi ta hudost te samote, ki je, točno, ja. Ki jo on tudi izkuša in na ta način lahko, ne, da zdaj pripiše svoje čustvo pticam, ampak... Ne, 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 skupne. Dejansko neko povezavo, neko, dejansko čuti neko, neko povezanost s pozicijo tako, teh ptic. Tako. Kar pa bi zdaj srada na eni tvoji pesmi prikazala povezavo med depolitizacijo oziroma neutralizacijo sporočila tistih, ki so potisteni konstrukcijo drugega, ki je pač naj bi svobodni, in hkrati depolitizacijo tistih, ki so občutljivi za to in se borijo za pravičnost. In sicer bom, mogoče jaz prebrala to prvo pesem, ki jo bova interpretirala. Ta pesem je iz zbirke Hipodrom, Čas pred svetom. Ker je tudi omenjen detela. Ja, tako. Čas pred svetom, neizmerno dejanje. V pričevanjih ljudi se sutje, skozi daljave odpi osebno sočutje, ko se ti skuša z njim ali z osebno narostjo poistovetiti, ustaviti, uviti skrivnostni molko. Svoje skrivnosti niče zaupo le enemu spominu, da je sreča to bitje, konjo potoribu, ki je na trgu drhtel od udarcev in stal, stal, stal. Nekdo ga je v solzah objel in se zrušil ob njem na tla. Nobenega sporočila se ne pustilo razbrati v tej listi. Za konji so se vlekla vozila. Neki konj bo obležal na cesti. In ko se je mali Hans ves grozil, kako je mogoče, je zaslišal rotenje, metafor, oče. Roza Luksemburg je pisala iz Vinče. Imam občutek, da sem ptič ali druga žival v neuspeli človeški podobi. Jure Detela je šel in pred jutrom odpiral jetim živalim kletke, da je vodila revolucionarna ljubezen. Je predtem zadrhtela, potaknjen je repertoar Vest je naš, v dejanju Jelena, Trazo Manar. Glas poptec skozi mokro dlako, ki ste nihče ne vidi. In tam, kjer je vse izpričano, ostaja neprebita, strašna želja umestnih bitnih vrstev. In beli nasil morskih deklic boleče postrižemo. No, tukaj je, ta pesem ponuja zelo veliko izhodišč. Ampak tukaj prvo na začetku vidim jaz tale revolucionarni moment, ne, ki kaže prav na tole depolitizacijo oziroma neutralizacijo teh, ki se zauzemamo za pravičnost, ki čutimo bolečino tistih, ki so zatirani. Bi se slednjo s tem? Ja, ja, govori pesem o, o, o tem, ne, skozi celato, ja. Ne samo zauzevanje za pravičnost, ampak sploh, mislim, je to bistven moment, ampak ja. Tudi recimo, ne vem, tukaj je, tukaj je nekaj, nekaj točk pač upletenih, pač, ja. Ki se jih prepozna, ne vem, sam recimo, ne, ta niče je v, kako se konju vrže, ne? No, to mogoče, ni, ja. Recimo, pri ničeju, tle ni točka, da bi rekel, zauzemanja za pravičnost, nek prestop iz, ki sicer potem se seveda konča z nečim, kar je potem interpretiral, oziroma kar je potem povezano tudi z njegovim osebnim sesutjem, ampak sama ta gesta, recimo, ni, jo poskušam ravno v tej pesmi postaviti ven iz tega, ne, ravno sle na začetku, ne, neka soočenja stopa iz neke logike sveta, ki predpostavlja recimo iz ne sa hierarhizacijo biti, ampak neko to, če me sva prej uvedila, ja. Tudi depolitizacijo, tudi to, ne, to, vse kako, ja, vse to, ravno recimo tukaj mi je šlo za to, da neke geste, ki
so mejne, ja. Ki niso, recimo, kot je ta Detelova gesta od Pirenejskih živalskih vrtovih ali pa, Ničeva tudi gesta soočenja s tem konjem svetovnik. Obetve, recimo, te dve gesti nista bili nikoli pripoznani, recimo, kot politična gesta, ampak sta bili že obzaj in to gre, ja. Ker se je diskvalificiralo. Diskvalificiralo, obe, recimo, obe, ne, tukaj. Jaz bi mogoče samo povedala, če morda ne poznajo ljudi, ki niso tako znali z te stvari, ne, zdaj ta Jure Detela je to objavil skoraj v Tribuni, je bilo to objavljeno, ne, zdaj v... 75, ja, 75. Je zapisal to poročilo o tem, kako je šel enkrat po noči v živalski vrt in odpiral, ne, te kletve je pač celo poročilo, o tem napisal tudi katerim živalim, ne. Tako, ja, ne, nekim gozni, tako je neke... Ja, neke... Bi bile, ki bi lahko preživeli. Tako, ne, se, to je potem, ma, ja. Zdaj, če se ta problematika, koliko ja. Je neka, to je seveda, je potem problematično z tega stališča sama, ampak njemu šlo, on je to kasneje še nekajkrat, mislim, da še po novo ali pa saj hotel tudi se dejansko nevarno, nekaj še nekaj strepo za njim, nekaj čuvaj, pa tako ne, pa je skratka prav tako nevarno početje, ampak vsekakor da, to je bilo nekaj, kar niso, kar se sicer pojavila, to je zelo zanimivo, to se pojavila kot, ne vem, ta gesta se pojavila kot metafora v ruski avantgardi, ne vem, pri Maleviću, jaz sem odprl vse kletke živalskih vrtov, pa še nekaj, še je več nekaj od tega, pa to dejansko storil, dejansko je pač kot poskus dati možnost neka taka mejna gesta, ki ga pa vedno recimo, niti se ji ni najbrž šla na tako pozicijo, da je že kot argument proti Deteli za ljudi. Tako kot je recimo ta gesta Ničeva, ki se vrže pred benga konja, kot neki se interpretira že sama ta gesta kot tist zlom, ne? Točno to, recimo kot neki, kar ni več relevantno, kar ne more več biti relevantno. Ne? Čeprav gre v bistvu za neko zelo jaz sem to vedno bil kot zavezujočo. Zavezujoča in izražen senzibilitet. To, ne, ki ni, ki je ne moramo diskvalificirati. Čeprav je dejansko bila... Čeprav je obveljala kot diskvalificirana. Je bila pri recimo, ne, se tle bi upozoril recimo na en moment ravno tudi pri Deteli, ne, ja. Ki se mi zdi tudi zelo pisan, recimo to pri Ničeju, ne, Ničeju, ko se vrže konju, to je seveda v Ničejevem v Ničejevem življenju je, kako bi rekel, prepustitev tej senzibilnosti je povezana pri Ničeju s točko, ko on se zlomi, ampak s tem to ne, kako bi rekel, ampak, ne diskvalificira te geste, tle gre za to, ne? Za to gre. V bistvu to je še vedno relevantna gesta, tudi pri, recimo, Detela sam, Detela imel, pa ne to, to je bila premišljena gesta, odpiranje kletka, ampak Detela je, ko je ravno te, on je res izkušal neko strašno samoto in on je seveda, recimo ravno tudi v odnosu do živali je prišel potem, on sam piše tudi v neke take neurotične obsesije, ko ga je pač, da ni zdaj neki bil pohodu, ne vem, na tak zelo mučen način, ki ga on opisuje seveda kot nevrotičen, da je temu vedno daje to ime, ampak hkrati se mu ne zdi, da bi zaradi tega sama vednost, ki se mu tukaj odpira, samo pogled, da bi bil zato nerelevanten. On ravno tek piše, ja lahko, jaz imam seveda svoje patološke stvari, se mi povezuje s tem, ampak to ne pomeni, da je ta vsebina, ki to, pred kar se ne spostavlja kakorkoli patološko, to je zelo bistveno, tle pri Detelu, kako zna dejansko, ker vse zadnje se tudi odnos do vsadega čustva svojega, ne, se tle ni, v bistvu, patološko v tem smislu filozofskem je pač vsako, ne vem, kar je zgolj na čustveni ravni, v tem smislu nekom strogem, kantovskem, ne vem, ne, ampak Detela ravno to, v bistvu, vse čas se opazuje tudi sebe, on seveda vidi, on svoje, on celo zavestno seveda dela tudi
se zaveda, da mnogi, mnoga poskušanja recimo tega, za kar mu gre neka transformacija teh odnosa do drugih biti, ki niso ljudje, da je, da je seveda, kako bi rekel, da tle najbrž velik problematičnih, pa takih poskušajočih gest, ki so tudi lahko take otekajoče se, ampak se mi zdaj bistveno seveda, da ravno tega se nekako tudi ni ustrašil neke pozicije, ki je seveda za ljudi lahko izpadla čudna in to, ampak zavestno je, še vedno je to zelo lucidno to opazoval. Čeprav seveda je, prav konkretno pri njem se mi zdi, da seveda mnoge stvari v nekem nekoliko drugačnem okolju bi bile lahko manj krčevite, recimo, ravno kar se teh problemov, te samote. Jaz mislim, da so se tudi bliski ljudje so se zelo pogosto norčevali z njega, pa zelo takih ja, in ga je to celo najbližje, mislim, da kar velik del ali pa tako, ne, tako da je to zelo, kako bi rekel, sigurno on pa zelo tudi krati tak kompliciran na tako, mislim, ga je to pač, je hkrati bil človek, ki je zelo vendarle na nek način ima to samotno pozicijo, po drugi strani je bil v bistvu zelo veliko stiku z njim, je imel to zelo, kako bi rekel, bistvo, ni bil spet človek kakšna izolacija ali kaj tarska, daleč od tega, ne? Tako, ja, ki tudi v nekem širšem kontekstu ni imela recimo neke artikulacije, ne, to je, on je na neki poziciji v bistvu zelo jasno neke stvari postavlja, ki se zdijo ne samo zdaj v, ne vem, Sloveniji tistega časa, ampak širše nekako ni neke podobne zbog ne. Artikulacije tega, ne, in je z tega stališča ta samota toliko večja. Zdaj ta beseda, tam revolucionarja ljubezen, ki jo citiram, to je pa njegov, on je nekje v enem posvetilu, v eni knjigi, je en citat od Giordana Bruna, prevedel tako, da je bilo ta sintagma revolucionarna ljubezen. Zdaj ne vem, je to že po nečem, od Giordana Bruna, ne znam zdaj na pamet, kaj je, zdaj Giordano Bruno sigurno nima besed revolucionarne ljubezni. Zdaj sta tle zdaj ne vem, a je on to že nek prirejen, recimo tekst, ki je, ali je sam tako interpretiral, ker to bi bilo lahko, recimo, lahko bi bila ta revolucionarna ljubezni pri Giordano Bruno, ne vem, še najbližja sintagma pri Giordano Bruno, čeprav je pri Giordano Bruno prav ta sintagma tudi z določenimi problematičnimi, če se bere knjigo, mizoginimi in tako povezan, ampak v osnovi pa eroiko furore, herojči furori, ne, ta sintagma herojska, neka zanos, blaznost, mislim, bi mogoče bila to, ampak bi pa treba najdeti res to mesto, ne, to nisem potem raziskal, ne, kako je s tem, je pa vsekakor nek Brunov citat. Predelan očitno, ne? Predelan. To ni tukaj napisano, ne? Tukaj smo veliki kakih takih. Ja, teraz sem banal, tudi to sem zelo... To je izdate božanske komedije iz prvega speva Raja, ki to pomeni pač, teraz sem banal, iti preko človeškosti, preseči te človeške omenjenice, teraz je teraz sem banal, signifikarno je verba nosiporija. On je v stanju tega teraz sem banal, ko se znajde v tem zemljskem raju, skratka v nekem območju, kjer ni obtežen z izvirnim grekom in začne avtomatsko presegati človeškost. To je zanimivo v tem pridanju, ko je ta zemljski raj je kraj, ki je narejen posebej za človeško vrsto, kar je spet seveda problematična zadeva v tem kontekstu, ampak zanimivo je, kako Dante to kombinira, ko se znajde v točki, ki je posebej za človeka, je v bistvu že zapušča. Ne? To je zanimivo, ko je on v nečem, kar je za človeka narejen, on se začne izmikati, začne v ta presegati, da ta transhumanar, ne? Skratka, neidentitetna pozicija. To je zelo zanimivo in politični kontekst dobi pa ta sintagma v
ta beseda, Transumanar, v naslovu pisniške zbirke Pjera Pavla Pozolinija, Transumanar organizar, se pravi ta Transumanar in organizirati, kjer spet pojavi se prav v eni pesmi Generacija, kjer Pozolini v bistvu kritizira ravno določen tip deklarativne revolucionarnosti pri mladi generaciji, ki je, kako bi rekel, revolucionarna v tem retoričnem in tako smislu, hkrati pa v imenu neke domnevne revolucionarnosti oži si horizont, skratka, da se zgolj na neko tako sociološko schemo realizira in v imenu tega tudi, ne vem, zavrača kot balast, ne vem, recimo temu Dante, a ne, Pazolini tukaj seveda govori o tem, kako ravno s tem domnevnim opiranjem tradicij, domnevnim subverzivnim prav dela v interesu, ne vem, kapitala, ki dejansko hoče, ne vem, ljudi na neke scheme, mislim, zožen ta horizont mentalni, po drugi strani dejansko to kako bi rekel, tudi globino časovno zbrisan, ne, tako da, to je že druga stvar, ki pa seveda niste daleč od, mislim, to korespondira z detelja, to je tudi sočasno, ne, to je tudi sočasno, v enem čist drugem, seveda, horizontu, ki se pa seveda nekje tudi dotika, tako da, ne vem, kakšen je imel odnos detelja do Pazolinija, ne, to kakaj, sigurno poznam film. On je imel zelo rad, mislim, film je veliko sledil do neke točke. Tam, on je tako v zadnje leta se je zelo, kako bi rekel, ni več toliko niti hodil, ben, mislim, da je njegov hoditi v film. Prej bil blazni, je cele dneve v kinoteki, pa tako, ne, mislim, cele večere, potem je pa tam zgodna 80-ta leta, ki je pokoj tako nekoč nekaj. Mislim, da je bil zadnji film, ki ga je gledal v kinoteki, je bil Tessel del Darwin od Golanskega. A ja, da je bil ta zadnji film, ki ga je bilo, da bi se vsaj po tistem ni več mogoče če šel kak film, ampak ni več hodil, tako da. Aha, no, bolj pa bi mogoče zdaj opozorila ravno, ne, ko si omenil to njegovo ogled filmov v kinoteki, ne, na tole majce v broško, ne, ki smo izdelali, ne, z napisom Jeleni, odpustite mi. To navajaš v eni pombi. Po poročilu Mateja Bonski-Šegola, ki je bila zelo dobra Vitelova prijateljica, da sta bila v kinu in ste gledala film Zadnji krik iz savane in da je tam, in tam je tudi se rodila, ne, oziroma zamislil za tole, njegovo znano pisem o jelenih. In takrat, ravno ko je prišel do tega prizora, kjer so ubijali jelene, naj vidite ga... Lovna jelene, ja, naj... Lovna, ne? On je spoh imel ta ekstatični princip, da je kdaj, ki je zaupil med predstavom. Pa tudi generacija, takrat je tega več vendar le bilo, ne? To je bilo drugačno, to je bilo nekje današnje, to je drugačno, to je bilo tudi takrat, ne, da je Jeleni odpustite mi v neki točki, da je to bila ključna mu recimo neki puls za to pesem o Jeleni, so v zapričini tudi potem o tem filmu, njegovi zapiski ukradeni, tako da to se da. Čeprav seveda hkrati je recimo prav konkretno pesem za Jelene, recimo nastajanje te pesmi, ne vem, zapričine se lahko rekonstruira, je pa en moment recimo te pesmi en del, ima pa izhodišče, pa spet v eni starejši, pesmi, ki je napisana leta 75, pa je v bistvu nedokončana, pa potem čez dve leti isti verzi se vključijo v ta kontekst. Detela ima zelo, on je delal dejansko pesmi lahko po mesece, tako bi se zelo, je potem še svoje stare pesmi popravljal, to so potem ohranjeni, tako skrajno resno je ves čas to tudi še naprej, ne, ga je mučilo, če nekje, tudi pač njegovim tem, recimo, načelom. Tle tudi seveda, tle, prej smo govorili, recimo, ta pojem dobesedno, tukaj je
zanimivo. Mislim, o tem sem nekaj pisal na dveh mestih, pa bi se dalo še kaj. Ono včasih mogoče tudi malo sicer zavajajoče reference, to je hecno, ono včasih navaja kot referenco nekaj, kar mislim, da je dosti drugačno. Navaja, ne vem, Konfucija pa jezero Pounda recimo, mislim, da gre za zlo, ker Konfucijeva ta dobesednost je zelo ta v bistvu neki disciplinarni družbi, ki pač določi mesto stvari, jih fiksno definira, vemo, skratka, nek tak pravniški diskurs. Predeteli, mislim, da on je to pač prek Pounda, tega Konfucija prevleku, prek Pounda mislim, da je pač čudno neko, kako bi rekel, samo eksaktnost nekega tvorjenja, neke pesniške izjave, pa v osnovi mislim, da je pa precej drugačna njegova, da je pač dejansko ravno ta, tudi ta, da gre vse ta dobesednost točno prek tega, kar smo prejeli, prek tega to ni ime, prek tega, krati, kako bi rekel, samo problematizacije jezika, ne? Skratka, on vendarle, recimo, ime je nekaj, kar gre skozi neko brezno neimenljivosti, kar, mislim, ravno to, da lahko pokliče kot dobesedno po imenu, gre prek zavesti o neki tujosti, drugosti. Ne? To je tisto. Skratka, ta njegova dobesednost je povezana z neko zavesti o tujosti tudi samega jezika. In prek tega lahko potem temu reče, ne dobesednost, pač v smislu neke, lahko bi določene stvari potem tako brali kot neka, ne vem, dobesednost, kot neka naivna, ne vem, neko fiksno razmerje med referentom in znakom, ampak mislim, da je zelo, če beremo natačno Detelovi tekst, da je to seveda zelo daleč od tega, je pa seveda povezana ta bistvo te njegove težnje je seveda želja po odgovornosti do tega, kar imenuje v odnosu, do česar vstopa govorica v odnos in dejansko pri Detelj gre za to in to je strašno pomembno, ravno to, da vstopa svojo govorico v skuša vstopati v odnos do biti, ki jim je ta govorica tuja. Uh-huh. To pa lahko seveda stopi ravno prek tega, da se tudi on sam zaveda njene tujosti in tukaj potem najde neko poskus dobesedno nagovarjanje. On daje, ko govori Jeleno, pošilja, on nekako zaupa nek, kako bi rekel, da je res jelen s tem nekako nagovorjen v neki... Po drugi strani seveda ga je ravno to poskušanje tudi vedno znova potem pred zlo, kako bi rekel, poleče. On vrš čas vsake tog časa posebej piše o tem, kako se mu seveda neka nemoč govorice potem izkazuje. Mislim, vrš čas se zaveda občutljivosti tega, kar počne. To ni neka, pač on govori neki točki o svoji metodi pesniške, to ni neki, kar bi na ta način imel kot izdelano in bi lahko apliciral na svoje pisanje, ampak ravno obratno, vedno svoje formulacije iz soočenja s to tujostjo šele dobi. In to je zelo zanimivo, tudi ko se gleda njegove pesmi, kako tudi te izjave, recimo, grejo pogosto prek nasprotja, prek zanikanja, nekje reče, ne, ga lepo vzleti z obale, razmola dvora v gost, ne da bi ga določil naš epohalni dolg, propad konceptualizma, ko to je, da vsi visoj je zaprem nas to zdavnik ne stiš največje zlo. V eni od variante pesmi je pa v bistvu obrneno, je pa galevo v krik pa oznanja naše pokalne dolg propad konceptualizma. Skratka, on ni imel na ta način v naprejšnje ideološke pozicije, aha, zdaj, ne vem, ta tujost o tem je govoril ne prinašen, to ni, to nima
ne lasti si v tem smislu scheme, da lahko naprej, če vem, on mora priti do tega, da, ne vem, ga ni določil. Skratka, to je proces, ne? To ni vnaprejšnja, to ni vnaprejšnja. Z tega zdaj je strašno zanimivo gledati celo proces, kako je opisal pismo. No, se, ta tvoj se tudi reflektirana v tej tvoji pismi, ne? V bistvu sem se rečal kuno, ne? Pa bo mogoče, jaz sem si jo tako zamislila za zaključek. Tu začetek, ja, ja. Za prva kitica, ja, pa bo mogoče se vrnila potem na koncu še k temu. Zdaj si spet odprl več možnosti za nadaljni pogovor. Mogoče bi, no mogoče res to bi še enkrat potrebila podariti na tem, kar si rekel, da je mogoče malo so zavajajoče določene reference pri letelji, kar je res, da določene pesnike, ki, katere pozicije res niso iste kot letelji, kar je lahko pri mogoče površnem branju, ne, res vodi do napačnih zaključkov tudi. Ne. Ja, če bi preveč mogoče, tako, preveč identifikacij, čeprav to je res bolj stvar površnega branja, ne, ker sigurno je ogromno, ampak recimo da Konfucij je ena taka, recimo, ki je pri nekom konkretno prek Pounda, ne, se tudi Pound je spet taka referenca, čeprav bi se dal tukaj ravno, da on se, to mislim, recimo njegova referenca na Pounda je zelo zanimiva, to je zanimivo, ne, recimo on je zelo, kako bi rekel, on je zelo strog, on recimo nekje zapiše, ne vem, v enem zapisku, ki ga nisem dal tle noter, ker mislim, da tudi, mislim, sem ga evidentiral, ampak nisem ga dal tle noter, ker tako zelo, pač, mislim, da ne bi tudi detela na ta način za njim stal, no? Usmerja, recimo, že, ne vem, pozicijo Rilkeja kot fašistično, pesniško, ne? Kot, v tem smislu, vem, kaj je mislil, ne? Ampak mislim, da ne bi, vem, kaj je mislil, krati mislim, da kaj prilike bi težko to, ne bi je mogel, ampak recimo zanimivo je, ne, skratka Rilke o približnem fašističnem predsednicu, med tako recimo Pounda, ne, Pound pa je sreda res fašist, ne, Pounda ima kot glasno ravno tega, ne, to je zelo zanimivo, čeprav je sreda, je zanimivo, zanimivo je, prav konkretno pri Poundu je sreda, on citira, ne vem, tudi kot željo, nekje kot načelo svoje, citira nekaj, kar je v bistvu citat iz Pounda, ne vem, vzvišeno vzpostaviti v tem starem smislu. To je citat iz tega Hugh-Selwyn Moberly od Pounda, ki govori pač o nekem pesniku, ki si zada ta nalog, pa pa to nalogo, potem pa dost klavrno v bistvu ta njegova pozicija, ni zmožna soočenja s svojim časom. Zdaj mislim, zdaj kot detela, da kot detela, recimo, se sklicuje na ta Poundu verz, da kot da hoče on seveda to nalogo, ki je tle postavljena, pa ki, na kateri sam Pound potem pade, da jo hoče nekako on vzdržati in perati v drugo polje. Recimo, ko reče, ne vem, Pound ima krasen verz, ko ravno pokritizira tega Moberlyja, ki je nek njegov fiktivni alter ego, govori o neodgovornosti do človeške agresivnosti. Ne? Skratka, Pound to zelo lucidno tematizira in to v pesmi, ki so tudi tle ravno tem Moberlyju, so izrazito recimo take antimilitaristične pesmi. Potem pa recimo kasnej Pound zapada pozicijo, ki je, kot da ne bi napisal teh verzov, kot dejansko on pade totalno v to, ne, neodgovornost do agresivnosti svoje govorice, skratka, vse to, kar je tukaj kot zgrešeno na nek način pri tem obrnil, on sam kasnej je zanimivo pade na zelo nereflektiran način v to, ne, do tega, da, ne vem, piše Ode Salojski republiki, pa tako mislim, res bizarne stvari, ne, tlej, detela seveda bil z tega stališča je hotel, se mi zdi tudi tle eno ločevanje vzpostavljeno tako naprej, ne, tako da se, recimo, ta razmerje detela Pound bi bilo zelo zanimivo analizirati, ne, ki je bil pa Pound je bil kulten pesnik tudi v mednarodni pesniki takrat, ne, v Sloveniji, Memon ima pesem Poundu, Gorjan, Vojko, skratka, to je bila ena taka, te stvari so zanimive za preštudirati. Ja, to je bilo zelo zanimivo. Tako, ne, to se do analizirati res, ja. Ja, pa seveda treba izhajati iz te pozicije, ne, politične. Ja, yes, se to, ja. Oziroma ja. Politične predetelje, ideološke pri Poundu, ne, se pravi. Ja, ja, ja. Ja.
No, potem pa tole, kar si tudi omenil, da se je videla pravzaprav skliceval na nekaj, kar takrat v mednarodnem prostoru ni bilo artikulirano. Ne. To je red, mislim, to je fascinantno, ker pravzaprav takrat je dejansko na področju pravic živali je bilo temeljno čtivo Animal Liberation od Petra Singerja, ki ga je očitno tudi Detela bral, ker je tudi v opombah je naveden, ravno pri teh zapisih o pravicah živali. Ne? In te, ki ti tudi načrtuješ, ne, za... Ja, to moram še uvod, moram še napisati, no, ja. To se je to postalo, mesec prej to naredil. Ja. Velik stvari delam, to je en dolg, ki ga moram narediti, to bo prej kot pa pesmi. No, no ja. Pesmi, tisto je pa ena taka malo večji projekt, v bistvu, no, tako vidim še kako. Bi bilo pa to sve treba narediti. Ja, absolutno. To bo lažje. To se prav ja. Res kaže, ne, mogoče res rekonstruirati ta res Detelov etični model, ki enostavno takrat še ni obstajal. Takrat je res obstajal, takrat je bila tale vodilna smer utilitarizma, se pravi Singer na osnovi tele utilitaristične teorije Benthama in Mila, po kateri je, ki je dejansko temeljila na tem hierarhičnem, hierarhičnem modelu, medtem ko pa Detela potem ostro nasprotuje in prav izhaja iz egalitarnega modela in zahteva resnično enakovredno obravnavo in izhaja tudi artikulira prav temeljne dožnosti pravičnosti do živali. In to tudi prav res v teh tekstih artikulira in to je res fascinantno, ker on ni imel etičnega oziroma filozofskega dela o animalistični etiki, na katerega bi se lahko skliceval. Tako da pravzaprav jaz tu vidim tale filozofska izhodišča pravzaprav Detelova, ki iz katerih lahko mi res izpeljamo tale etični model, ki je primerljiv danes z etičnim modelom Gerija Frasiona, ampak on je tole teorijo napisal šele v 90-ih letih po Detelovi smrti, šele je ta je primerljiva po tem egalitarnem oziroma deontološkem modelu, ne, ki izhaja iz temeljne pravice živali, da niso lastnina za človeško uporabo, se pravi to, da se jih ne polašča, ne, kar če mora tudi Detela ostro nasprotoval, kajti ta utilitarizem, ki je bil takrat prevladujoč, v katerem je Detela pisal in ki je bila edina filozofska smer, ne, na področju pravic živali, ki jo je Detela poznal, je pravzaprav zagovarjala interes živali za to, da ne trpijo, se pravi, da če živali ne trpijo, jih je tudi etično uporabljati za lastne namene. Medtem, ko pa je Detela ostro temu nasprotoval, ne, on je pa se zauzel za pravzaprav res to egalitarno stališče do neuporabljanja. Ne. Ker je, in tudi, kar sem se tudi že pogovarjala, tudi v njegovi poeziji ni enega samega mesta, ki bi izražalo, da je zmanjšanje trpljenja še dovolj dobro. Niti enega takega mesta, vsaj, ker je tukaj objavljeno zdaj, ne, ne, ampak ja. Dobro, mogoče je kak, ne, se da detektirati, ne. Ja, ja, no, ampak to so druge, ja. Ja. Mislim, da tem, ja, zdaj kaj ima za tem, čeprav tudi tam so drugi, mislim, drug, ja. Da bi jaz imel drug telepot, je druga logika je, ne, druga ja. Tega. Detela je bil zelo, kako bi rekel, glede tega natanče, kaj je, imel neke zelo stroge kriterije, tudi sam, kaj je objavil, tako je to zelo z nekim, tako da je z tega zdaj še prej spet dodatna, kako pristopati k tem neobjavljenim stvarem, kako jih nekak, na kakšen način, ne, čeprav sigurno nekatere stvari so zelo, mislim, eno formo sploh, kako pristopiti temu, je v bistvu dosti težko najdeti. Mi pa nisva takrat pesmi, par jih je bilo zraven, ampak v bistvu tistega sploh nisva gledala. Ja. Je, to je kar ena taka dost neko najdenje neke forme je treba... Da ja, ja, no, ampak ta osnovna linija, ja. Ne, tako, ne, egalitarna, ne, to, ja, ne, egalitarna, ki je pa res prepoznavna, jo treba vzeti na vse tako, resno, ja, ja. Vse pomembna, ker dejansko, ne, takrat je bilo, pač prevladujoča linija je bila ta, da živali pravzaprav ne, se ne zavedajo tega, kaj izgubijo, če jih ubijemo in da zaradi tega nima interesa za nadaljevanje življenja. Detela pa je prav temu nasprotoval, ja. Ne, v teh svojih zapisih, ne. Kar je seveda na vse pomembno, ne, in kot pravim, ne, skladno z etično teorijo, ki je nastala še nekako šelene pred nekje desetimi leti. In, ja, tukaj sem se zdaj navezala, ne, na tole, sem pa želela še tukaj spostaviti eno sintagmo iz teh pesmi, ki sva jo prebrala, da potem zelo zaključila,
sicer vasi morskih deklic. In morske deklice tukaj verjetno ena vezava tudi na to pombo, ki si jo zapisal v odličnih dokumentih, ki jo je tudi povedala, zato je tudi povedala Marta Šegula, da je, ko so se igrali to igro in so naštivali najljubše živali, da je detela med desetimi najljubšimi živali. Ajde, da niče ja pa maskrne igre, ne? Predtem, jaz mi sicer ne vem, če je, mislim, da Nisem poznal te anekdote. A je še ne, ampak se pa čisto poklopi lahko. Ne, poklopi se lahko, ampak mislim, da nisem. Mislim, da tukaj so bolj ta mestni prostori, ne, ta morska, dobro, odstriženi, odrezani, so tudi mala morska deklica in tako naprej. Ne, tam so te, ki se strižejo lasje, hkrati so tukaj beli lasje. Ne, mislim, da so tako še nek čas vmes neka, mislim, sigurno ima več ravni, ni pa recimo pisano, da bi bila iz te, ne vem, anekdote, aha, da bi bila pisana po ključu, pesem, to, ne, če bilo samo pač neke stvari, so, v bistvu so tiste, ki so v tem smislu pač prepoznavne, ne vem, ta, ne vem, Mari Hans, pa da, ki znali stvari, noter, ne, Miše, Dante, Rozabuk, Samolk, vse to so znane stvari. Ja, če pravi pa tale, ne, v tem nekaj, ta pravzaprav razkriva, ne, tudi to njegovo pozicijo, ki je tudi v tem, ne, reflektirana, ne, v tem pomembni izjavi, nihče ne more čutiti nobene živali, tako kot ona čuti sebe, se pravi, zavračanju tega, da pravzaprav mi shajamo z neke pozicije, da vemo, kaj je žival. To, ne, izjava tega je to, ne, ja, ne, to. In to je kar vse pomembno, ne, to je ena teh temeljev, ne, te detelove zastavitve, da ne izhajamo iz izhodišča, ne, da bi in zaradi tega on tudi transformacijo človekovega odnosa do živali ravno zastavila tem izhodišču, da ne izhaja iz tega, da ve, kaj je to žival, ne, se pravi, in tukaj že in na osnovi tega on zastavi tudi to transformacijo človekovega odnosa do živali in zavrne tudi ta princip identifikacije, ne, z živaljem, za človeka, ne, kar je zelo pomembno in kar bi mogoče še interpretirali ob boš projeciral? A ja, vse? V naslednjih slikah Detela, kar je na to vse pomembno, je izražal zelo kritično stališče do Disneyjeve vizualizacije živali, kar je absolutno pomembno tudi v širšem kontekstu. Zdaj, koliko je znano, niso znani sicer zapisi še mogoče, ne, koliko je znano, je samo to kritično stališče do vizualizacije živali, ne? Ne, pa kak tih drugih. Ne, samo to, mislim, da to je edina, vse, kar sem gledal, ja, mimo grede pač postavi kot primer, ne? Ki pa seveda se ni reducirano biti samo na živali, mislim, ta problem, ne? Ta problem, absolutno ne, zdaj enkrat pač ni znano, da bi pisal, ne, da bi ga še širše obravnaval, to je to geopolitično umeščenost, tako, in misle, ki pisak, ne? Ki pa seveda, ne, ampak je na vse pomembno, da je na to pozarjal, ne, zaradi tega, ker seveda sledijo te risanke, ne, vsem geopolitičnim interesom Združenih držav Amerike in seveda ekspanzijski politiki Združenih držav Amerike. Zdaj, najna prijateljica Ljubljana je to sicer zelo natančno analizirala in razčlenila in sicer je tudi opozarjala, ne, na vizualizacijo, ne, recimo določenih likov, naprimer Pocahontas, ki pravzaprav nima nič, ne, ta njena podoba v risanki nima popolnoma nič skupnega s podobo ženske z prostora, s katerega ne bi Pocahontas prihajala, ampak je v njo, ne, kot ugotavlja Lili, projicirana več kulturnost, ne, ki pa je prikazana navidezno kot progresivna drža, ne, ampak je pravzaprav, ne, kaj se danes, no, zdaj, ne, prikazana je, ne, kot preplet Azijanke, Afroameričanke, ne, ima pa tudi drugi za čisto barvike, ne. In gre pa pravzaprav za to, ne, da se na ta način pravzaprav upravičuje, kot njih dokazuje tudi neokolonializem za nazaj, tudi ne samo neokolonializem, ampak tudi neokolonializem za nazaj, ker se prikazuje ta prostor kot patriarhalni, ne, pravzaprav se pa dogaja ravno to,
da se ravno pod pretvezo humanitarnih intervencij vključuje ta prostor v patriarhat, oziroma se upeljuje ta tja patriarhat, ne, ker je, gre za to, ne, da so, da je, da je matrilinearna zastavitev bila dejansko tam, ne? In kar je nekaj dejansko ideološka problematika. Sej. In zdaj videla je, da sicer v tej podobi živali, ampak prav tako opozarja na to ideološkost. Ne? Sicer v teh kratkih segmentih, ne? Ampak tudi tukaj gre za to, ne, da so zelo te, se boš mogoče ti natečne interpretirali te okrogle metke linije mogoče, kamor, pod katere lahko vtaknemo potem vsebino, ki jo želimo. Ne? Za, ja, se tudi dost, mislim, ja. Dost verljivo, ne, tako. Ja, pa mogoče vse ja. Še, ja. Tukaj ta manjka je za otroške, kot te ljudkica, ne, ja. Pač, kako bi, mislim, detela pač, ko konkretno Bambijo ga omeni pač v zvezi z nekim, ta način nekega sentimentalnega, ne vem, estetizacije živali, da ravno seveda umika smo pogled stran od soočenja s problematiko živali, klavnic, to mislim, da ravno piše, ne, ob tem skratka ni nekaj, kar pač budi te, kako bi rekel, podsem čustvene reakcije, da v bistvu to, s tem ravno čutenje zmanjšuje. Ne? To, točno tako. To, ja. O tem recimo. Da deluje na čustvenost, ne? Ja, ja, da pa, zmanjšuje prav. Tako, ne? v bistvu pa ne samo razmišljanje, ampak tudi percepcija, tudi čutni nivo zmanjšuje. Oboje. Mišljenje pa sploh, ne? Ampak to, ne? Na ta način, o tem tukaj je zanimivo, ker smo prej govorili o Poundu. Pound je pa imel blazno nad Disneyja, tisto njegovo risanko, no. O veverici, peri, to je tisto, več je tle, ki v metafizičnih pesnikih, res proba vers Disney proti metafizikom, ampak ima uprit Disney, od kojeg bi navdušen, da se to pa spet pove. No. Skratka, tle nista na isti liniji Poundsa djetela, to če je, ne. Mislim, da nista, on je pa Disneyja, on je prav v Disneyju videl tisto pravo razodetje narave. Ne? Ezra Pound, tako da je precej globoko fašistična. Ja, to je res zanimivo. Ne? Tako, hkrati je že bizarno, ne? Ja. Vse ne bi pričakoval, kljub temu. Čeprav, no, s te pozicije skoraj da bi, ne? Ja, ja, ampak ja. Vse nekaj to je že stvar bolj inteligence, ne? Tako, no, vse je. Ja, sem pa že ideološko, ne? Ja, to je čeprav. Tam ti je bil skupi zanje, ja, to je, ja, za te, ja, ja, ja. No, potem pa, krati v tem pa piše, vidjela, da pa ne ta vizualizacija Bambija, ne, nima popolnoma, oziroma je pravo nasprotje, da Dinčijeve upodobitve popolno recimo, ne, pa bi še mogoče tudi prikazali, zdaj eno sem jaz, eno skico sem jaz tukaj izbrala, kjer je tale opas upodobitve ravno. Ja, zdaj ta mogoče še manj izrazito v tem smislu, ta je izrazito, tudi kot študija proporcov, ne, se ja. Tako je delana, ne, da kakšne so še bolj take, še bolj, če bolj ta, ne, ampak kakšne so mogoče še bolj ta konjska, ne vem, mislim, tle se vidi pač ta njegova sploh, Leonardo, raziskovanje, neko tipanje v prostor, nekih neznanih biti, ne, to je ena taka navzočnost, ne, no, tudi tukaj se seveda vidi ta biti pač, zdaj se zna tudi, kaj piše v Leonardo, tam samo omeni ga, ne, te konje, pač da kot nekaj, kot... Ja, samo to samo omeni, nič ne piše. Njegove risbe konjo, da pač kot tem primer... Da čisto nasprotje v upodobitvi konja, da Vinci samo tako, ne, kjer pač Leonardo da Vinci poskuša pač dejansko ima to zrenje res, neki, ki poskuša v neki njih prostor daje, tudi če ni stvar, ne vem, okoli, ampak spostavlja neko svoje življenje, gleda bitja z nekim svojim življenjem in jih. Leonardo vse tako gleda, ne, se tukaj pač živalje. Tako, ja, ja. To je izrazito pri Leonardo. Medtem, Leonardo tudi vodo gleda, tak, ne,
način, recimo tako, ne, ne, ne samo živali, ampak njegov pač sploh gleda s tem pač pogledom. Ne. Tako, ne. Kon je recimo, se res posebej velikrat pojavi na različnih skicah in tudi nekih slikah. No, kar pa še recimo tukaj na tej spodnji izdelki, podobitvi je pa tudi ta koncept prikazan, ki mu je nekaj tudi ostro nasprotoval, ta harmonija, ne, narava kot harmonija vseh živih biti, ne, ta idealizirana podoba. Ne. No in Detela pa je zelo ostro nastopal, ne, proti temu pojmovanju narave kot harmonije, celo je napisal, narava kot harmonija vseh živih biti je vnosoba. Ja, kot ideja, da je, ne, to se mi zdi zelo, to se mi zdi ključno, ne, ja. To je ena ključna stvar, ker pa ni, se to je usvajanje, mislim, ne, to je ravno potem žalostno, recimo, kako ena taka, ne vem, tako jasno, recimo, izraženo stališče, kako potem ostane, recimo, ne, ko beremo te detele tekste, če se z njim ukvarjamo, to je recimo ena zelo glavno, kar lahko povežemo s samim pojmom narave, je ravno to nasprotovanje temu, da bi se bitja katerakoli, vključno s človekom in živami, da bi se pač pojmovala kot, da je njihova eksistenca osmišljena v nekem veliki biti, v nekem sistemu neke narave, ki potem seveda v sklicevanju na njo lahko seveda ne samo seveda, da se dogajajo ubijanja živali, ampak zelo hitro, ko se ta ideologija do skrajnih konsekvenc zelo hitro seveda pripele potem dejansko tudi znotraj ljudi in to ravno tako, ko se jemlje kot instanco harmonijo narave, to je dejansko ta potem nacistična logika, zelo blizu, zelo, kako bi rekel, ne, to je tudi zanimivo, recimo, ravno, ko si Bambija umela, recimo, glih, ne vem, obstaja recimo en nacističen film, ki pač ne spomnim se slavo, to je nek kratek propagandni, ki pač hoče pokazati nujnost iztrebljanja judov. In najprej ima svet tiste tabele, ne vem, če danes je tako razmerje pri tem porastu, potem je, ne, čez 10-100 let je, ne vem, čist mal arica, pa sam tist žitnarica in potem je pa pokaže posnetek proto Bambija, mislim, ne Disneyov, ampak spet je srca v gozdu, pa kako narava ima svoje zakone, treba je pač ne naravno ravnovesje in tudi pač seveda potem so te ljudje, ki so zunaj, mislim, ta nekaj, kar je pač v imenu naravne harmonije treba eliminirati in tako naprej. Ne? Prav srca in tle pač zelo hitro se pojavi, ker pač zbuja ta sentimentalna čustva lahko, ne. Je pa to zelo zanimivo, ne, recimo, pogosto se je potem ravno v imenu te, da sentimentalizem, pogosto se je potem hkrati klih naciste, pa Hitler, zelo pogosto bo Hitler hkrati, ne vem, sentimentalen in vegetarijanc, ne, čeprav smo ni bil vegetarijanc, ne, to je zanimljivo, ne, pa Hitler, to spet je nahecna stvar, to so že čist potem druge stvari, mislim, ali pa ne to druge, ne? Ja, niti ne to druge. Hitler je iz istih ideoloških. Ja, zdi za to, ne, ja, iz istih, ampak tukaj se če nekaj se kratu, kje smo zdaj, film, A ja, to sem hotel reči, ne, skratka, recimo to Detelovo nasprotovanje temu utemeljevanju v naravi kot harmoniji biti, to je ena glavnih njegovih misli stališča, ampak potem recimo, ne vem, je simpozij, ti si bila, ti se bi jaz že naprej, ker sem to se odrekel v sodelovanju, ampak recimo je potem znanstveni simpozij o Deteli, pa ti pošle tisto klišto in ima to še to, da narava je, ne, prav kako bi rekel, kot tisto vse iz nasprotnih, do tega, dobro,
do tega, da Detela je bil pa še res radikalen, tukaj on dejansko je tako radikalen bil v odklanjanju tudi vse farmacevtske industrije, da dejansko rajše umrl, kot da bi potem je sve, še si financira Krka, recimo, ne, kar pri Detelu res ne gre, ne? Pri Detelu je to tako malo, mislim, da se ne bi strinjal. Pa še par teh stvari, ne? Tako pa še recimo, recimo Detelova odnos do tega je ravno spet, da ne kot skratka odnos med živalje jeziko, da poskuša na tak način artikulirati, da pač obstaja neka možnost, neka zlutna, neka želja, neke vzpostavitve, neke komunikacije, ki je onkraj nekih schem predpostavljene naravnosti. Ne? Spet tudi v odnosu do med živalmojo in jezikom, ne? Tam potem dajo spet kot izhodišče ravno neko teorijo, spet lingvistično, ki je prav to, da pa celo glih obratno, da pa celo človeški jezik spet kot en sistem, kako bi rekel, naravni ekosistem sporočanja. Ne? Skratka, glih obratno od tega, kar Detela, ne? Pa skratka, kako je to spet možno, kako ljudje res berejo potem površno, ne? Pa to so stvari, ki niso seveda združile. Ne, ne, ene stvari so mnoštvo interpretacij, ampak to pa ne. To, mislim, lahko se da čovk zagovarja drugo, ampak ne more pa tega pripisati Deteli. Ne? To mislim, da je bil zelo v teh stališčih, je bil zelo, zelo, kaj je recimo ne, dobesednost pri Deteli, to je bolj stvar, v kateri se odpira diskusija, ampak recimo, ne vem, prav to osnovno pozicioniranje je pa zelo jasno, ne? Ja, jaz mislim, da se absolutno je zelo jasno. Ja. Je zato, ker je pač zaradi prevladujočih teh ekoloških teorij, ja. Ne, ki pač so ideološki, ki iz tega izhajajo, ne, začenši s tole dipikolži, ne, ki je ekologijo, ne, in vse te, ki so zdaj, pač izhajajo iz narave kot harmonije, ne, kot harmonične povezanosti vseh biti. In kar pa je Detela zelo eksplicitno temu nasprotoval, tudi ko je govoril o pravicah živali in je napisal celo, da in v tem je tudi zelo zelo Luxemburg, to tudi ti v odličnih dokumentih pišeš, ne, da je tudi opažena, kako je pravzaprav narava kruta. In ne, tudi Detela napiše, da do posameznih biti recimo, ne, Detela napiše, da narava je komaj da kaj manj kruta do posameznikov kot človek, do živali in oziroma dobiti iz narave. Zaradi tega zakona oziroma zaščite pravic živali ni mogoče izpeljati. Tako je, jasno je. In kar pa je, no, in tukaj, ne, Detela stopa tukaj z vseh apriorizmov in tudi živali, ne, pojmuje podbitja narave, ampak jih pojmenuje to v tej pismi krotke oči, bitje iz tujih svetov, tako smo tudi dali naslov tega današnjega pogovora. In je pa ta sintagma bitje iz tujih svetov že dve časa zorela. Ja, pojavlja se v pismu, pač zapiše v 80-ih letih, potem sem našel recimo jo zapisano v enem pismu Marku Uršiču, tam v 70-ih let, druge polovice 70-ih let, mislim da, kjer pa še v povezavi še z drugimi biti tam celo omenja te Klejeve angele, recimo, ne? Mislim, da prav vsi to citiram veliko, mislim, da ne tako, ampak skratka, prav ta tujost je tle izhodišča, mislim, celotno, v bistvu njegovo pisanje, sploh poskušanje, kako zdržati prisotnost teh biti iz teh svetov in kako jih sploh prvič tudi vešče so to tudi zdaj, kako jih prvič sploh prepozna, mislim, on ves čas kritizira, zato je ta Disney tudi to problematičen, ne sem, da zdaj pač to srco pač sentimentaliziral pa to, ampak konkretno v celotni vizualizaciji, tudi če ne bi bilo v bistvu živali, ne, recimo neka vizualizacijska schema, ki na ene take koordinate reducira perceptivnost, da dejansko ne prepoznava te tujosti. Ne? V bistvu to ni niti vezano nujno
pač žival tukaj nastopa in simptomatično, da nastopa in je tudi nepogrešljiva v tej, ampak vendarle bi tudi brez živali recimo lahko, da ni samo vezana na žival. Ne? Gre tudi za nek splošen način te vizualizacije. Tukaj, recimo, on je dosti pisal tudi te njegovi teksti, določeni teksti, ki so taki na prvi pogled zelo, kako bi rekel, specifični, mislim, mnogim bravcem bi se zdel, da bravkam, da jih ne nagovarjajo, recimo, ne vem, teksti, ki zelo specifično govorijo o določenih slikah, ne vem, čist o postopkih slikovnih, ene abstraktne slike, recimo pri Sergeju Kapusu, s katerim se je imeli družil, ne, tam tako neki strani natančno analizira, kako on pač te vizualizacijske postopke, ampak to je totalno povezano spet s tem, ne. Zdaj lahko se potem vprašamo, koliko res spet je prav konkretno Kapusovo slikarstvo, kaj je prava referenca, to se lahko tudi vprašamo, ampak to, za kar mu pa gre, kako prepoznava v mehanizmih vizualizacije mehanizme dominacije, ne, to je bistveno in potem pač prepoznava to Kapusovo slikarstvo kot neko slikarstvo, ki poskuša razgrajevati te zapore. Ne. Tako da, to je zdaj tudi zelo bistveno pri detelji. Recimo, ne vem, neke stvari, to danes vidim, recimo pri umetnosti, če gledamo, ne. Dosti je zelo pogosto, da recimo po, ne vem, imenu neke politizacije domnevne, ne, da se določene problematike brišijo, ne vem, se reče, ne vem, mi smo, ne vem, delaš neko umetnost, ki je, ne vem, levičarska in potem zelo pogosto pride ta umetnost predvsem to, da pač raziskuje produkcijske pogoje, neke take, neke stvari, ki skratka na koncu vse pač recimo tematizira okoli tega, ne vem, denarja, ki je potrebno. V bistvu okoli institucionalne umestitve nekega dela, recimo neke take stvari, kot je pa, ne vem, problematika razbiranja neke abstraktne slike, pa to bi pa kot nekaj, kar je čist, kako bi rekel, zunaj sploh tega fokusa, kot nekaj, kar nima nekih političnih konsekvenc, ali pa seveda, kako vemo, tudi kako so bile določene, zlasti, ne vem, tega ameriškega abstraktnega slikarstva instrumentalizirane v hladni vojni, to izrazito pač v interesu imperializma in tako naprej, potem se lahko zgodi, da potem pa celo problematiko, recimo, odpišeno, ne, in to Detela pravno nasprotno kaže, Detela pravi, da je ravno pogoj, da je ravno, ne vem, da je ravno neodmislitev teh stvari, kako se tvori percepcija, kako se, da brez tega ne moramo res politično delovati ravno v odnosu do teh biti iz tujo, do tujosti, ker te tujosti sploh ne prepoznamo, ne, skratka, se zgine in to je, ne, ker danes je lahko ne vem, neka pozicija, neka umetnost, ki je zelo po svoji tematiki lahko angažirana in tako naprej, veličarska, ampak hkrati to, kar sploh vidi kot svet, je pa že posredovano recimo z mehanizmi kapitalističnimi, vendar ne si ne predstavlja kot svet nekaj, kar je res, ali pa zelo težko si predstavlja. Sej, potem, če je resna, če je resno angažirana, seveda pride do tega, ne, in začne, kako bi rekel, začne to problematiko vzpostavljati, ne, in nujno pride do tega, skratka. Tako, ja, ne, in tudi kdo dosti resno pride, seveda pride do tega, ne, ne, ampak zelo, vse to je ravno, na kjeri ravni stvar ostane ja, ali je res transformativna, ne? Tako, ne, če je, potem nujno pride, ne, to je, ja. Potem ni te, zdaj, ko primer pa šal časa, aha, se bi bilo še? Pa res pa kaosno. Ja, pa,
mogoče, no, vse to, kar je še temeljno, ne, zavračanje reduktivizma, prijatelji, in on je tudi ostro nasprotoval usmerjenosti pozornosti zgolj na en politični problem, zgolj na eno, recimo, družbeno skupino, je tudi zagovarjal to stališče, da politično gibanje, ki ne vključuje živali, samo perpetuira te mehanizme zatiranja. In hkrati pa v njegovih pismih potem res srečujemo izpostavitev prepleta teh zatiralnih ideologij, imperializma, kolonializma, specijesizma in tako naprej. Recimo tale, zdaj smo si še zamislila nekaj, pa zdaj ni časa, mogoče pa ta kajku, je pa kratek, pa mogoče lahko omeniva zadnja neautohtona. Ni zadnja, kaj mislim, zadnja ni, to je napaka v obliki, so to ni treba tle. Ja, da ste si mislila, da poštijo bi to. To tudi ni kajku, ne, to je v bistvu, to so dali slučajno takrat v... Jaz sem zdaj tako navela v zbirki, ne, v zbirki kajku je, ne, in tako piše, ne. Mislim, da je prosim potem za interpretacijo in tudi za ta popravek, ne, se pa še vela tako, kot je v knjigi, zadnje neautohtone vrste mustangi, ne. No. Zadnje neautohtone vrste mustangi, a vendar čigava dežela. Mislim, stvari je dobro, to je prišlo v knjigo Hajkojo po enem naključju, pač, jaz sem, to je pač Primož Repar delal in me je, me je pač prosil, takrat ni bilo te, sem jo pogledal to zapuščenje, ni bila dostopna, imel sem pa neke stvari, neki original, pa zlasti neki fotokopij pač iz drugih verov, tudi to od Marka Uršiča, kar je vnuku. Zdaj sem imel pač pogled, sem imel in sem mu pač neke stvari, ne da bi zdaj jaz to klasificiral, ampak vse, kar je oddalec spominjalo, ker je on imel sploh in tako razširjen koncept, sem mu pač samo tako informativno nekaj prepisal. Prepisal, nisem pa preveril, zato ker sem pač mislil, on me bo potem, jaz sem mu pač dal čistko, potem pa preden bo pa to šlo, ko pa jaz to pogledal, pa to je šlo za en tako informativno, sem mu navrlo na hitar in s tem, da sem seveda, to je bil pa tudi po menem listku, ki ga celo jaz hranim, ta listek, ker ta listek ti jaz hranim, no, ampak tam je pisal, sem jaz prebral, mislim, popolnoma ne, idiotsko, totalno, ne, ampak to sem hitro, pa sem, pač, ne, pa sem jaz sem prebral, to tega res detela ne bi, ne, ker to je pa res pravna metaforizacija, pravna sprotja detelovih postopkov, kako, da tam, ko sem imel kar predstavljal, kako je eni zopri na avtobus in mladi fan, nekaj tenim mustangi, mislim, to res ne, sem imel na avtobusu vrsta mustangi, ali da še kala držala, čisti absurd, to potem napišem, potem pa, ampak potem pa, potem je pa to nekako nezavedno ostalo spomenu, potem pa enkrat si rečem spet Reparja, pa reče, to se že tiska ta knjiga, jaz pa kako tiska, se nisem piše tekstov pa to, pa pa malo razmišljam, se mi zdi, grem še enkrat pogledati te liste in se da tam piše ne autohtona vrsta, mustangija, vendar čigava dežela. To je lahko beremo kot aforizem, ne? Čigava dežela, nacionalizma, seveda, nacionalizma, ne? Rasizma. Ja, ne se on potem na istema, potem na istema, potem ima pa iroma, na istem, na nekem drugem listu ima ravno ironično, to je pisal, da ima 80 let, ko se te nacionalizme ima, potem reče, ja, ne vem, če hočejo ne Slovenci, da več, ne vem, je Slovencev, pa zakaj se spomnijo, pa razglesijo pingvine za Slovence, to so te štosi, ne, ampak, skratka, ta misel je pomembna, no, ampak potem pa jaz reče, pa me smeš fakt, ja, pa kaj hitar kličem, rečem, čakaj, da slučajno nisi dal nekaj, da se nisem jaz nekaj, neki avtobusu, kakšna stvar, rekel, ja, to je not, ne, avtobus. O moj bog, to pa ni, to pa je pa drugo, ne, to pa je pa tako, ja, to se že tiska, jaz bi, to pa ne more biti, povema pokliče živčen iz tiskarne, ne, jaz nisem ne, se to tiska, živčen ga pokliče iz tiskarne in potem to, pa živčen, zdaj pa ki to pove, zdaj pa to, ne, dobro, ne, zdaj pa si piš, in ta varianta je res zadnja. Ne autoktona vrsta mustangi, na temo preko, ki ga pa piše zadnja ne autoktona vrsta. To treba enkrat pač popraviti, ne, recimo, zdaj, če se bo te, pač sve tlene nisem, mislim, da bo pomi, to treba pač popraviti, ne. Ne, nekaj, ne, nekaj, ne, ti si mi potem pravila, kako ti se... Ne, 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 zdala, ker dejansko, ta beseda dejansko nima tle mesta, ker bojim se, da
večina ljudi bi zelo mirno šla prek nje, ne bi si je, ne bi si je niti poskušala ali pa bi se, ne. Tako, ne, to je tudi zelo dober znak, da nekoga zmoti, da ne, pač, da ne vzame vse za. Jaz mislim, da teh morfičnih dokumentih, se jaz sem šel tokrat, jaz mislim, da takih napak ni, no. To takrat nisem bil baziran v njegovi pisavi, jaz mislim, da ni, no. Sigurno lahko kakšna, pri toliko količine, se lahko seveda kakšna napaka pojava, ampak to vrstih si upam, mislim, da jih ni. No, to sem šel skozi tokrat, pa to so bile neke standarde, probo upoštevati. Ne. Mm-hmm. Seveda pa vedno je pa treba in pri vsaki stvari, zdaj sem delal nekaj Julom Barnes prevajal, pa sem neki iz ene izdaje kritične, ama sem šel še iz prve izdaje in seveda je bilo v Uniji kao neki izdaje, ki piše, kaj vse konceptirala, kaj jih narobe ločila, ampak ne da bi bila spremenjena, ampak narobe pač napaka. Se vedno zgodi, vedno treba ti vse porokopisati, prej ti zdaja. No, meni je zelo žal, ne, tako da bo mora napriti nam post-skriptum. čeprav ne, se mi zdi, da smo ravno sredi pogovora, ja, ne, tako ja. Da bo še kdaj priložnost, tako, ne, ja, več časa. Ja. Ni pa bilo 3 minute do vlaka, ne, do druženja v slaščicah, tako, ja, ja. Tako da mogoče se lahko zaključimo. Tako da lahko zaključimo, tako kot sem si zamislila, ja. Z Puno, kjer pa spet korespondiraš, ne, zdaj, kaj vete, ima tudi Puno, ne, sicer ta tam temna jadra Puna. Ja, pesem na robu gozda. Pesem na robu gozda. No, in potem tvoja, mogoče še lahko projeciram tisto, v mestu sem srečal Puno. Čeprav ta pesem je seveda pisana, je res, ta pesem je res pisana, ni pisana, tle je res na neko srečanje. Tle sem res iskal, tle sem jaz res iz nekim srečanjem, takim zanimivim s Puno, ampak to sem pisal kasneje, ampak recimo ne bi napisal te pesmi brez... To sem pa srečanju s Puno, ne? Dejansko. Dejansko, ne? Ja. Ampak recimo vele jaz pišem pesmi po več let včasih tako, ne? Bi pisal, ja. Ni nastala neposredno, ampak nekaj let kasneje. Kjer je pa spet ta, zlasti tudi konec, ne? Konec je, kar se hodil pred nas skriti, se je nasketalo. Skratka, ravno v tem, v čemer mi je, skratka, ta tujost, ne? Ta tujost, mogoče pa s tem, kar se tiče, pesem to lahko tudi potem preberam, ampak tudi lahko, ja. To, kar ta pesem tematizira, glede ja. Tujosti, ta tujost seveda ni nekaj, kar se me ne tiče, ampak je obratno, ravno ta tujost je tisto, kar se me najbolj tiče. Ne? Tudi dedela se je tega zelo, skratka, ta tujost, ravno ta tujost ni tisto, kar recimo dela žival neki, zaradi česar se človeka ne bi tikala, ampak ravno prek te tujosti se najgloblje ga tiče. Ne? In to na vse zadnje tudi v tem, dedela nekje pač omenja, potem omenja tudi te, ta antični, dobro, tam so tudi droboja, pa tudi drugo, ampak recimo ta antična ideja, da recimo, da se, ne vem, letenje ptic tiče tvoje usode, ne? Najbrž se je ravno prek tujosti, prek tega te tuje, jo lahko se dejansko tiče. Ne? Mislim, dedel je seveda ravno prek te tujosti odkrije neko povezavo. Ne? Ni ta tujost tista, ki bi onemogočala povezavamo, ki jo ravno zahteva, ravno prek tega, ki pa se ni bila šajoča. Še ne tle je, ne? Ravno nasprotje. Ne? Ravno nasprotje. Tako da... Zahteva bodo... Tako. Družbeno odgovornost. Tako pa bi zdaj prosim prebral, da bodo potem še odmevali ti verzi, ko boš ti že na poti na vlak. Sredi mesta sem srečal Kuno. Sredi noči so se zasmejali njeni ostri zobje. In ker sem bil začuden, mi je dala vedeti, da je v tem mestu začudena bolj kot nema ljudi. Hotel sem jo vprašati vse, česar nisem hotel vedeti. Hotel sem jo vprašati v nespečnosti sirot. Hotel sem jo vprašati, kdo piše po stenah, jo kara sem. Hotel sem jo vprašati za šele tedaj sem videl, da je njena govorica druga in da je njena hoja brez sledi. In kar sem hotel pred njo skriti, se je lesketalo na njeni dlaki.